Sliši se v zraku, kakor šepet dreves. Čuti se na koži. Diši po spremembi, okus pa ima po čarovniji. Vidiš, kako ti polni dušo s toplino. Stopa proti tebi, spleteno košarico dobrot, odeta v pisana oblačila, z dolgo rdeče rjavo kito in z vencem iz barvitega listja. Z žarom v očih in luknjicami v licih te nežno pozdravi, ko se ti približa. Prepoznaš jo? Gospa Jesen. Radostno se objameta, odenete v topel pulover in obvije z mehko pisano dekico. Sedaj si miren, pod varnim okriljem jeseni in njene pravljice. Dihaš umirjeno. Vdih, izdih. Sediš na mehkem mahu sredi gozda, počasi zapreš oči. Gospa Jesen te nežno boža po licu. Udobno se namestiš in se prepustiš, da te jesen počasi dvigne od tal in te popelje v pravljično deželo. Čutiš, kako se dvigaš z vetrom, kako pluješ nad jesenskim gozdom, ki se razprostira v vse smeri okoli tebe. Vse, kar vidiš, so pisani vrhovi dreves. Vse, kar čutiš, je topel objem jeseni, ki te šepeta na uho. Poglej, kako lep je ta naš svet. Kako radodarna je narava. Poglej, dete moje, koliko obilja ti nudi. Kako igrivo te vabi k jesenskemu plesu. Varen si, svoboden. Bodi kot otrok, dihaj mirno in igraj se v tem svetu, ki zate pripravlja vse te čarobne trenutke. Tukaj v zavetju narave si varen in zmeraj dobrodošel. Začutiš, kako te jesen prične počasi spuščati proti tlom. Nežno te ziblje, levo in desno, pa malo naokrog, dokler ne pristaneš na ogromnem kupu mehkega listja. Prijetno diši po zemlji, pa tudi po gobah v bližini. Postelja iz listja se ti zdi udobna, zato se še malo pretegneš in parkrat prevališ. Zakoplješ roke med listje in ga vršiš v zrak, da se veselo zavrtinči in pade nazaj na kup ter tudi nekaj nate. Smehljaj ti leže na obraz, ko nenadoma v zraku zaznaš vonj po cimetu. Nekje se nekaj peče. Skobacaš se na noge in začneš slediti vonju. Po nekaj korakih na potki srečaš ježka, ki urno hiti proti svojemu brlogu s polnim hrbtom hrušk in nekaj jabolkami. Povprašaš ga, če morda ve, od kod veje ta mamljiv vonj po cimetu. Ježek ti odgovori, da žal ne ve, ker je zaposlen za pripravo ozimnice, te pa napoti k botri lisici, ki bo morda vedela, saj nenehno lisiči za hrano. Potrebno pa bo natančno slediti navodilom, da najdeš njeno domovanje. Brž se odpraviš naprej. Najprej do tiste zimzelene smreke, nato levo in po ozki stezici na travnik do polne jablane, nato desno do hruške
in ponovno desno nazaj v gozd. Ko našteješ 7 mušnic, boš prišel do starega štora. Prva mušnica, druga mušnica, tretja, četrta, peta, šesta, sedma. V starem štoru boš zagledal duplino, polno kostanjev. Vzameš en kostanj, saj je to vstopnica v lisičji prostor. Nato naravnost slediš še 3 jurčkom. 1 jurček, 2, 3 jurčki, pa zaplati lisičk ter 5 vijoličnim golobicam. 1 golobica, 2 golobici, 3, 4, 5 golobic. Ko prispeš do starega hrasta, kjer zaviješ levo. Ko prispeš do javorja, se za njim razprostira gozdna jasa. Sredi jase zagledaš botro lisico, kako ravno nalaga poleno na ogenj. S košatim repom pomaha pred plamenom, da se ogenj še bolj razplamti. Nato se zvije v klobčič pred ognjem in pogleda v tvojo smer. Našpiči uhlje in te pozorno premeri. A imaš kostanj, te povpraša. Pomoliš ji okusen plod, lisica pa živahno skoči na tace. Iz brloga privleče star pokrpan žakelj, vzame tvoj kostanj in ga doda k preostalim, ki se skrivajo tam notri. Kmalu bom imela dovolj, da ga spečem, zadovoljno zamrmra. Seveda se ti zahoče kostanja, a vonj po cimetu vse bolj prežema zrak. Povprašaš lisico, če morda ve, od kod ga prinaša. Skrivnostno se namuzne in ko že misliš, da odgovora ne bo, pokaže z repom proti vzhodu. Tam, iz stare kočure sredi gozda se vali. Tista ženica spet nekaj copra. Samo tukaj naravnost pojdeš. Pa kmalu naletiš na stare trte. Polne so in dišijo, a jaz ne maram grozdja. Menda pa jih tudi ni smiselno zobati, saj naj bi se ljudje začeli čudno obnašati. Nato pojdeš še naprej, mimo njih, po stezici nazaj v gozd. Na desni boš opazil celo polje okroglih oranžnih buč, ki se ti bodo smehljale. Sredi njih pa bo plesalo strašilo in te vabilo na ples. A ne smeš se odzvati, saj tako ne boš videl tiste stare kočure. Torej pojdeš samo naprej. Tam bi moral biti ta tvoj cimet. Posloviš se od lisice in slediš navodilom. Kmalu so tam trte in grozdje. Res prijetno, sladko, omamno zadiši. A ti hitiš dalje. Vse do polja buč in plesočega strašila, ki se vrti z vranami. Na eni izmed osprednjih buč zleknjena uživa črna mačka in prede tako na glas, da se buče tresejo. Veš, da si na pravi poti, a za vsak slučaj se pozanimaš še pri mački. Lenobno te premeri z očmi, se pretegne in brez besed steče v gozd. Slediš ji. Kmalu zagledaš najbolj nenavadno hišico, kar si jo kadarkoli videl. Vsak strešnik je drugačne barve, stene preraščata mah in bršljan, okenca so nesorazmerno razporejena okrog hiše, obdana z ličnimi rdečimi polknicami. Iz dimnika se vali temno-vijoličen dim, temno-zelena vrata so na stežaj odprta in vabijo v notranjost, iz katere sije topel
topla svetloba. Napotiš se bližje, pa zapredeš v močvaro. Odčofotaš proti vratom, ves premočen, a žene te radovednost. Opaziš ob steno prislonjeno metlo nenavadne velikosti in oblike. Znotraj hiše slišiš nežno prigovarjanje ter ponovno glasno predenje črne mačke. Približaš se vratom in znotraj zagledaš prizor, kakršnega si do zdaj poznal zgolj iz pravljic. Nad ogromnim kotlom se sklanja ženica, starejša, z velikim špičastim klobukom ter v dolgem črnem krilu. Maček se smuka med njenimi nogami. Starka divje meša čorbo v kotlu, ven se kadi vijoličen dim, ogenj prasketa in s plesočimi zublji vabi, da se pogreješ ob njemu. Na mizi za njo opaziš obilje jesenskih dobrot. Tam je košara s sadjem, v kateri je grozdje, pa jabolka, ob njej so buče. Ne želiš izgubljati časa z razmišljanjem glede starkine prave narave, saj ti razmočene noge in prazen trebušček narekujejo drugače. Sramežljivo potrkaš na podboj vrat. Starka se presenečeno zazre vate, trenutek zatem pa se ji na licu nariše največji nasmeh, kar si jih kdaj videl. Z zamahom kuhalnice te povabi naprej. Posedete na najmehkejši sedež in oceni tvoje stanje. Takoj se ob tebi znajde puhasta odeja, sveže hlače in tople nogavice. Medtem ko se čudiš, starka že prinaša skodelico čaja, iz katere se kadi para. Domača mešanica zelišč, pove, ki te bodo pogrela. Počasi srkaš čaj in se počutiš vse bolj domače, dobrodošlo, umirjeno. Starka ravnokar iz pečice jemlje pladenj s piškoti. No, to je ta cimet. Seveda ti jih takoj ponudi. Zdijo se ti najboljši cimetovi piškoti na svetu, s tekočo čokolado v sredini. Za piškoti se zvrstijo še topel kakao, jabolčni sok, sadje, ki si ga prej opazoval, bučna pita, kostanjev pire in še. Postaješ prijetno utrujen, medtem pa žanica spet brklja po kotlu. Brbotanje tekočine v kombinaciji s prasketanjem ognja te nadvse sprošča. Objet v odejo se stapljaš z naslanjačem in komaj držiš veke odprte. Tik preden te odnese v sanje, opaziš, kako starka zajame tekočino iz kotlja v pisano skodelico in ti jo prinese. Na, popij. Tole te bo poneslo domov. Zaupljivo srkneš sladko tekočino in zapreš oči. Nekaj časa za očmi vidiš samo zvezde na nebu. Počasi spet odpiraš oči. Vdihneš in izdihneš. Zaveš se prostora okoli sebe. Zunaj je jesen,
a ne duha ne sluha o starki in njenem mačku. Najbrž so bile le sanje. Spet si v sebi znanem prostoru, umirjen, sproščen. A še vedno lahko vonjaš cimet v zraku.